Spoštovani gospe in gospodje, cenjeni predsednik Republike Slovenije gospod Borut Pahor, cenjeni predsednik Državnega zbora Republike Slovenije gospod Igor Zorčič, cenjeni predsednik Vlade Republike Slovenije gospod Janez Janša, cenjeni kolegi nekdanji predsedniki Državnega sveta, spoštovane državne svetnice in državni svetniki, spoštovani ostali visoki gostje, spoštovani nastopajoči. Pričenjamo slavnostno sejo Državnega sveta Republike Slovenije. Ob tej priložnosti smo vam pripravili krajši, a bogat kulturni program. V nadaljevanju bomo prisluhnili policijskemu orkestru, tokrat primerno v sestavi kvarteta saksofonov Andrej Knap, Martin Skubin, Nace Kogej in Aljaž Žižek. Izvedli nam bodo zimzeleno melodijo Majde Sebe Poletna noč. Spoštovani gospe in gospodje, v veliko veselje in ponos mi je, da vas lahko nagovorim kot predsednik Državnega sveta, drugega doma slovenskega parlamenta, na prvi slavnostni seji v čast in poklon naši mladi državi Sloveniji, njenim državljankam in državljanom, ter da se tako tudi kot inštitucija pridružimo vseslovenskemu praznovanju Dneva državnosti. Pred slabimi 30 leti so le najbolj drzni in najbolj preganjani čutili to nenavadno in silno moč zgodovinskih trenutkov, ki so bili tik pred nami. Zgraditi dom, ubraniti domovino, postaviti temelje lastne državotvornosti. To je nekaj, na kar smo državljanke in državljani Slovenije lahko vselej ponosni. Ne le, da nam je uspelo uresničiti tisočletne sanje naših pradedov, prababic,
dedov, babic, očetov in mater. Bili smo zraven. Vsi skupaj povezani kot eno. Za Slovenijo. In to je dediščina enotnosti, ki jo zdaj nadaljujejo že naši vnuki in vnukinje, ne le sinovi in hčere. Danes živimo svobodno in živimo ponosno v lastni državi Sloveniji, v samostojni neodvisni državi, ki zagotavlja varovanje človekovih pravic in temeljnih svoboščin vsem svojim prebivalcem. V državi, ki skrbi za varnost svojih državljanov, za večjo blaginjo in trajnostni razvoj. Pa se tega dovolj zavedamo? Si ob poslušanju slovenske himne in razprostiranju slovenske zastave prikličemo dogodke, ki so nas leta 1991 enkratno povezali in združili. 10 dolgih dni in neprespanih noči je trajala vihra vojne za Slovenijo. Žal za nekatere dolga kakor življenje. Že naši največji kulturni velikani so nas opozarjali, da države nastajajo in propadajo, a da domovina ostane za vedno le za voljo njenih prebivalcev, njihove narodne zavesti, kulturne omike in zvenečnosti lepote materinega jezika. Kaj pomeni danes biti državljan Slovenije? V času, ko se svet globalno spreminja, ko se rušijo temeljne vrednote demokratičnosti, svobode, varnosti. Kaj ponuja uteha državotvornosti v teh težkih trenutkih, ki od nas terjajo distanciranje, osamitev, samonadzorovanje? Vselej so bili in še bodo med nami posamezniki, ki se nadčloveško uprejo volji in moči vsakršnega zatiranja in podjarmljanja, ter nikdar ne pokleknejo pred nobeno rušilno silo. Nekatere danes na veliko slavimo, na nekatere smo že pozabili, nekaterim pa bomo zagotovo še dali zasluženo priznanje, ko bo napočil čas za to. In verjemite, leta, ki so pred nami, bodo težka in zahtevna. In bodo kot taka naplavila nove heroje, novega časa. Tako kot smo to doživeli letos, v času pandemije nove koronavirusne bolezni, z junaki v uniformah. Medicinsko osebje, gasilci, civilna zaščita, policija in vojska, vsi so bili z nami, ob nami in za nas. Dovolite mi, da se ob tej slovesni priložnosti še posebej zahvalim vsem, ki so to zahvalo v imenu Slovenije najbolj zaslužijo, pa so zaradi svoje samoumevne požrtvovalnosti pogosto spregledani in prezrti. Spoštovani, v zadnjih 29 letih, toliko je namreč mlada naša država, ki slavi jutri svoj rojstni dan, smo doživeli veliko. Veliko lepega, veliko dobrega, veliko naprednega, pa tudi veliko hudega in kritičnega. Krog življenja, naj si gre za posameznika ali državo, se nikdar ne sklene le s slabim, pa tudi ne zgolj z dobrim. Že prehod v novo tisočletje nam je nakazal, da prihaja nov čas za nove generacije naših državljank in državljanov, ki imajo nov, svež pogled na svet in na svojo državo. Danes se nas je več, živimo bolje, dlje, kot smo ob začetku samostojne poti. Naš življenjski standard je bistveno višji in s tem precej večja kupna moč in splošna blaginja, slovensko gospodarstvo pa v vseh teh desetletjih okreva in raste s polno močjo. Ne glede na spodbudno statistiko novega tisočletja, pa moramo usodo svoje države vzeti v svoje roke. Naloga te sveže, izobražene in prodorne nove generacije je, da s pridom izkoristi to popotnico v korist osebnega, a opozarjam hkrati tudi družbenega razvoja. Smo svobodomiseln narod. Toliko kot nas je, toliko je različnih misli in pogledov na prihodnost. A da bi stali in obstali, je potrebno narediti korak nazaj v čase narodne enotnosti in prebujenja. Jih ponotranjiti z vsem srcem in modrostjo. Živimo namreč v Evropi brez meja, v svetu številnih priložnosti za boljši in lepši jutri, hkrati pa postajamo vse večji topilni lonec narodov in kultur. In v tem loncu si kot mlad narod lahko nastavimo lastno past. Neodgovorni odnos do lastne narodnosti, državotvornosti in kulturne samoubitnosti nas zlahka potegne v vrtinec,
kjer se lahko v tem sodobnem Babilonu raztopimo in izgubimo. Naj nam torej ne bo nerodno negovati ljubezen do domovine. Ta zadrega je lahko le umetno ustvarjena in je kot taka politično nekorektna. Ohranjamo vrednote slovenske osamosvojitve kot ponosen in vselej pokončen narod. Za bodoče generacije že, če že ne zase. In dovolite, da zaključim z besedami našega največjega poeta, da bi nam srca vnel za čas dežele, med nami potolažil razprtije in spet zedinil rod slovenščine cele. Vse najboljše, draga Slovenija. Najine mlade oči vidijo svet, ki ga ni, kjer zvezde na nebu ljubezni žarijo le za mlade oči. Ko me pogledaš v oči, v ognju neskončnem telo zažari. Mlade oči so svetle luči, ki dolge noči spreminjajo jutra. V mladih očih veselje in smeh porajata vedre sončne dni. Mlade oči so vsake oči, ki v njih plameni svetloba pomladi. Dobri ljudje in mladim očem verjela bi vse, zares prav vse. Mlade oči so svetle luči, ki dolge noči spreminjajo jutra. V mladih očih veselje in smeh porajata vedre sončne dni. Mlade oči so vsake oči, ki v njih plameni svetloba pomladi. Dobrim ljudem in mladim očem verjela bi vse, zares prav vse. Zares prav vse. Hvala lepa. Kako lepo zveni glas mlade talentirane solistke Eve Kovačevič, ki jo na kitari spremljam Maj Špacapan. Prisluhli smo pesmi Mlade oči. In ko mladost oplemenitijo leta z modrostjo in ko se vse spremeni v bolj počasno, žlahtno in preudarno, pridejo tisti, ki mladost osmislijo, jo zaokrožijo in pod njo potegnejo črto z modrimi besedami. Na oder vabim pesnika in igralca ter velikega domoljuba, gospoda Toneta Kuntnerja. Kadar spregovorim o tebi in te hvalim in kujem v zvezde, govorim jasno in glasno v jeziku, ki ga razume ves svet.
Takrat razglašam svojo ljubezen, svoje veselje in svoj ponos. In hvalim svoj rod in pojem o upanju. Kadar pa spregovorim o resnici najnih spečih in bdečih ran, govorim tiho in po slovensko. Tiho in po slovensko bom dodal besede, ki so najbolj primerne za današnji dan, za naš dan in naše dni. Besede Franceta Prešerna, ki jih je zapisal v elegiji svojim rojakom leta 1832. Zemlja Kranjska. Draga mati, kdaj bo utihnil najin jok? Ali kdaj bova videla ustati bratov jaz, ti čast otrok? Lej, kak ljubi sreča tebe, ti drži odprt svoj rok, Kranjc, ozri se okrog sebe, ne dariš te krok in krok. Skrite štej gora zaklade, zmeri polja ti ravnin, paš bogatih zelenjade, štej domove ti dolin in po cestah štej vozove in po trgih štej drhal, štej, ki nosih čonove Save in Ljubljance val. Naše čvrste štej junake, milih deklic svet poglej, uma bistrega rojake z mano štej in upovej. Kaj da čast očetov glasa nima v pesmah starih dnov? Kaj da v zgodbah z danga časa Bratislave ni sinov? V 7 gričih je prebival volk in jastreb tankovit, ko je že nov port umival več 100 let Emone zid. Kaj da tujc ne ve od mesta, ko da tu megleje dom, ko da skozi pelje cesta tje, ker val morja se lom. Kaj da vedno še zakriva zemljo našo temna noč? Kaj da slave ljubezniva zarja Kranjcem ne napoč? Itaka ni bila bogata, žita, vina, konj, ljudi, tesna, majhna, gorata, vendar davno že slovi, ker jo ljubil je do smrti. Vsaki sin ostal je zvest, mimo Itake vse črti, kar Odisej mi nevest. Kranjc, ti le dobička iščeš, bratov svojih niti mar, kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov denar. Kar ni tuje zaničuješ, starih šek se zgublja sled, pevcev svojih ne spoštuješ, za dežele čast si let. Tiho pesem, bolečine ne razglašaj naših ran, če ne časte naša gine. Dom, Kranjc moj, zvest postan.
Res je, danes je srečen dan in lep dan. Slovenija praznuje in mi z njo. A v prvi vrsti je to praznik, ki ga slavimo skupaj, državljanke in državljani. Kaj naj rečem? Sreča je doma med iskrenimi ljudmi. Med iskrenimi ljudmi se nikoli ne zgodi, da zmaga laž. Pri vseh drugih pa velja, da je nekaj slabega, če preveč priznaš. In odkar ta svet stoji, so na njem živeli ti in ti. Človek bližnjega spozna, ko ga ta enkrat izda, do takrat pa malo veš. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jasen dan. Se pa najde marsikdo, ki se zdi mu prepusto, če je svet ubran. In če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, pojdi raje z njo. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jasen dan. Se pa najde marsikdo, ki se zdi mu prepusto, če je svet ubran. In če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, pojdi raje z njo. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Lepa. Pa zaključimo z željo, da bi se vsi mi, vse naše sodržavljanke in sodržavljani, vse dni svojega življenja zbujali med iskrenimi ljudmi. Za nas in za prihodnje rodove. Spoštovane gospe in gospodje, dovolite mi, da uradno zaključim slavnostno sejo Državnega sveta o prazniku Dneva državnosti in vas vse prisotne povabim na sprejem v preddverje dvorane Državnega sveta, da nazdravimo Sloveniji. Hvala lepa za vaš obisk in praznujmo še naprej.